lahko pričakujemo še kakšne dodatne zaplete s kakšnimi novimi mandatarji ali kaj podobnega, ampak volitve bodo tam okrog decembra, ali na začetku ali pa proti koncu. Pa SNS ne bo predlagala svojega mandatarja? Mi svojega mandatarja ne bomo predlagali, zakaj bi pa ga, ker čeprav v nekaterih poslanskih skupinah pravijo, da bi bilo zelo zanimiv, če bi predlagali Katarino Kresal za mandatarko ali pa če bi Katarina Kresal predlagala mene za mandatarja. Pa boste predlagali mogoče kakšnega drugega? Mislim, bi podprli drugega mandatarja kandidata? Jaz mislim, da je potrebno zadeve stabilizirati v vsej Sloveniji, ne pa čakati na to in pridobivati sedanji, zdaj že bivši koaliciji čas, da bojo še kaj pokradili, še kaj poskrili, pa uničili še kakšne dokumente. Torej predčasne volitve? Ja, ko bodo, bodo. Mislim, to je vaš... Ja, v principu so predčasne volitve, sej zdaj drugačnih pač ni. No, ampak si ne želite recimo še kakšnega glasovanja o mandatarju, boste, ja... Jaz mislim, da kljukcev imajo kar dost, ne, in da je kljukcev bilo v koaliciji od začetka čez 50, zdaj jih je bilo zmeri manj, danes jih je bilo samo še 36. Hvala. Prosim.